Modal verbs for ability. Modalni glagoli, s katerimi izražamo zmožnost. Glavni glagol v angleščini, s katerim izražamo zmožnost, je glagol can. Naprimer, I can speak English. Uporabljamo za običajna dejanja, večinoma v pogovornem jeziku. V preteklosti se can spremeni v could. In ravno tako pomeni sem znal. Naprimer, I could swim when I was 6 years old. Drugi glagol, s katerim izražamo zmožnost, je be able to. V sedanjiku lahko uporabimo obliko I am able to, you are able to, he, she, it is able to, pomeni znam, in se uporablja takrat, ko želimo nekaj izraziti bolj uradno, v uradnem jeziku. V preteklosti was, were able to pa nima istega pomena kot could. Could se uporablja za bolj običajne sposobnosti, was, were able to pa takrat, ko želimo povedati, da nam je nekaj prav posebej uspelo. In še en glagol, ki izraža dosežke, je managed to. V prihodnosti pa can nima oblike za prihodnik, zato ga be able to zamenja. Torej, ko govorimo o prihodnosti, moramo uporabiti will be able to. You can learn all these modal verbs easily. I believe in you. Bye.